Vsako letno otvoritvi jazz festivala, letos obsesija pa Matjaž Škrinjar. Povej kaj več, kdaj, kako te je matera ta fotografija, jazz fotografija v tem primeru? Ja, težko je razložiti čisto takole, kako me matra. Pač to te zagrab, ko sploh v bistvu ne veš, kdaj te zagrab. Odkrat sem začel, v bistvu je čisto naključno. Tako da smo hodili na koncerte. In sem imel sabo fotoaparat in smo naredili kak posnetki še vmes. In potem, kot je kak približen rata, potem pa te malo potegne, ne. In potem pa to rajce... Pa hočeš pa če dalje več, ne. In vse ni neke filozofije, hude. Te rajca na ta način, da moraš vsak koncert pol pod odrom nekje klečeči, plazeči se prežveti pa s fotografskim aparatom. Moraš čim bolj, moraš biti obseden z vsem skupaj, da je. Če hočeš zdaj kaj rata. Zakaj pa glih jazz fotografija? Zdaj moš to razdaš. Mislim, kje pa jazz muska? Se je še kakaj druga tudi za fotografirati glasbo, verjetno. Ja, ja, ja. Samo, ne vem, za mene jazz je mi je fajn, ker je spontan. Recimo. Nepredvidljiv, iskren. Čustva. Povredno pa to isto tudi prenaša, mislim, se čuti na samih fotografijih, mislim, ne vem, ta nepredvidljivost. Ja, ne vem, upam, da se čuti, no, ne vem. Upam se, no. Drugače, to je prva takšna večja samostojna ja, stava. Prva, ja, Thank you.